Dobro jutro, pa začnimo današnji video s pesmijo, ki je bila včeraj na koncu in nadaljujemo s tem, kar nam je pripravil Aki, da smo oboroženi samo z nasmehom in gremo skozi mesto in nas ne briga ne levo, ne desno, njihove zgodbe in njihove bedarije. Moje ime ni pomembno, to je samo navada, to dela razliko od človeka do človeka, je kao neka identiteta. Pa ni res, mi identitete odbacivamo, identitete, nalepke in ego maske. Marsikdo seveda tega ne bo mogel izpeljati, ker je pač preveč fokusiran na to in pod masko je en majhen ranjen otrok, ki ni dorasel temu svetu. Ti majhni otroci, verjetno jih imate, ne daj se i pevaj pesme ljubavne, je rekel, zaplači, kad te nitko ne vidi. Jaz ne vem, a vi kaj solzo stisnete, jaz imam tega kar neki. Pa ne od bolečine več, zdaj jih imam od zadovoljstva, od milosti, od blaženosti, od vsega lepega. Otroci, džumbus, ste bili kdaj v vrtcu, vse to en čez drugega, rom, pom, nobene, neke vrste discipline, nobene organiziranosti, mulci se, vse nekako zmenijo, tudi znotraj kaosa, ampak to je en velik džumbus, ne. In ti nedorasli otroci v odraslem telesu, jaz seveda ponovno narcisi jih imenujem, ti ljudje so ustvarjali večni kaos. Nemogoče je bilo z njimi poiskati neki mir, kaj ti sami s sabo miru nočijo in svoj nemer so zelo radi in še vedno zelo radi implementirajo v svojo okolico. Tudi na državnem nivoju ni nič drugač, tudi na svetovnem nivoju ni nič drugač. Takoj so prislonili svoje prste v reševanje oziroma v kao neke vrste organizacijo pri reševanju po, eni večjih povodanj v Sloveniji, ne? In naredili valjda kaos, zdraho in čeprav trdijo, da so organizirali, niso organizirali nič, razen spet za svoje. Najprej za svoje, ne? Najprej smo mi na vrsti, pol pa še vsi ostali, ker nas ne marate, ne? Banda prekleta. No, ampak dosti podobna situacija je tudi na Havajih, na Mauiju, kjer je čedalje več besed o uporabi direct energy weapon, direktno energetsko orožje, kjer so požar zanetli blazno hitro, da se ni bilo dalo rešiti. Topil se je aluminij, drevesa so ostala živa, torej očitno, več kot očitno nekaj ne velja. In te oblasti so takoj priletele na mesto in ne da bi pomagale ljudem, celo blokirale so pomoč in samo iniciativno pomoč, ker bi ljudje sami pomagali. Torej nekaj podobnega kot pri nas, torej gre za nek univerzalni ključ, ki ga uporabljajo zato, da je kaos še večji. No, ampak tudi pri nas je ta kaotika še večja, zdaj so dodali še koronavirus za zraven, da reševanje pa v štabu je koronavirus in zdaj ne morajo oni delati tako, kot bi mogli, ker je virus, skratka ovira je še ena, seveda virtualna, tisti, ki znamo gledati z očmi in se sprašujemo in rečemo, stari moj, pa kaj je ljudem, kdo še verjame tem virusom, ne? In zdaj se mi zdi lepa taka, dajte ljudje, ki verjamete v virus, dajte še gate dolno, da vas bodo lažje napumpali. Ker to pa res ne valja. Še vazelin pa namažite, da bo lažje šlo, zato ker kaj tacga in taka bizarnost, to pa že presega vse meje, mislim. Jaz sam sebe sprašujem, kako probajo mene fopat, pa se nisem edini, ne? S kakšnimi primitivnimi, ne? Jo, je pa virus, zdaj pa maske spet, pa porka mast, pa mi smo v 3 letih pa polno študirali, da maska ne zadrži virusa, nagruntali smo, da virusi kot taki ne obstajajo in zdaj, če nekdo kašlja, ne vem, mogoče pa je kakšen prašni delec prišel, ne? Ne, zdaj pa kašlja tako korona, ne? Po drugi strani pa se sprašujem za te ovce, ki slepo verjamejo medijem, kako brez
pogojno in brez pike dvoma oni kupijo vsako informacijo. So jo kupili, ne? Virus je, cepljenje obvezno, korono sem prebolel enkrat, dvakrat, trikrat, hudo je bilo, ovo. Vse to so verjeli na momentalno, ne? Ne morajo pa verjeti, da jim hoče ta vlada ubiti, da vlada dela proti ljudem, pa ne od zdaj, od nekdaj. Ne nočijo slišati, da je hrana zastrupljena, nočijo slišati, da zdravniki niso tako zelo super, kot se mogoče izdajajo, spet ne vsi, da pravo nikakor ne funkcionira človeku v prid in da represivni organi nikakor ne iščejo miru in pravice med ljudmi. Neverjetno mi je to, pa televiziza reče, veste, spet je prišel virus in ta ovca reče, ojoj, spet je. Resnično dva svetova živimo, smo lepo definirali. Nemogoče je, da to vrstno razmišljanje uporablja nekdo, ki je človek z dušo in srcem, z esenco, logiko, možgani in tako. In resnično ugotavljamo, da ti ljudje enostavno res niso ljudje, nekaj je hudo narobe z njimi in seveda splet je preplavljen. Vsaj moje časovnice na TikToku in Facebooku so preplavljene z simptomi narcizma oziroma značilnostmi teh oseb, kako se jim ubraniti, kako z njimi delovati in tako. Ogromno ljudi daje svoje lastne izkušnje ven in včeraj sem na Facebook napisal, pa saj ni moja, če naša beseda ne bi imela nobene moči, se ne bi tako močno zelo trudili, da jo utišajo, da nas utišajo, da beseda z resnico vred ne pride na plano. Verjetno moč imamo in moč ljudem je večkrat ponovljeno in mi smo mediji, ker mediji ne bodo spregovorili nemu nikoli nič o narcizmu, ki je zame še enkrat največji virus tega sveta in nikoli ne bo nič drugače. In ta virus je najpomembnejša stvar, ki jo moramo odstraniti, predvsem za začetek zaznati, prepoznati in pravilno reagirati. In ena taka je, bog si ga vedi, kam sem jaz zdaj to napisal, kako izstradati narcisa je brez čustvene upletenosti, kratki odzivi, brez čustev, minimalna interakcija z njimi in če se le da, brez stikov. To je način, na katerega mi lahko izstradamo te puhloglavce, ali kako če me reči, pa ni ideja, da koga žalim ali podcenjujem, vendar, česar smo deležni, enostavno moramo zdefinirati neko obliko poimenovanja, ker to je mrzla voda, ali kako če me reči. No in ta zalega, torej na državnem nivoju, če smo rekli, sistem je itak en velik narcis, karakteristike so iste, je proizvajaj kaos. Vse, kar se da narediti samo zato, da človek ne pride do svojega lastnega počitka. Nikoli nam niso dali možnosti počivati, se odpočiti in spočiti. Veste, 21 dni dopusta z vsemi vikendi vmes je cirka en mesec, En mesec je premalo časa, da se človek umiri do te mere, da se zbistrijo in misli in preteklost in sedanjost in ureditev situacije. En mesec je premalo. Človek potrebuje bistveno več počitka, da se sestavi, da pride k sebi nazaj, da prideš k sebi, ker nismo bili pri sebi, mi smo bili raztreščeni zaradi njihovega ustvarjanja kaosa ves čas. Pa plačaj to, pa kupi to, pa pojdi tja, pa poberi tam uno, pa še uno, kaj odlož, pa pol se mi jav, pa kaj poklič, pa pol še ono. To je tak džumbo zdaj za znort, dragi moji, jaz sem zdaj skoraj 2 leti, leto pa pol brez, nisem v službi kot taki, čeprav sem ves čas upet v raziskovanje, v pripravo teh vsebin, v interakcijo z ljudmi tako in drugače in želim vsakmu dati svojo roko pomoč
In vam povem, da v bistvu sem zaposlen bolj kot kdajkoli, vendar sem na dopustu 365 dni. Ne, torej, jaz že delam, to ne pomeni, da ležim pa v lav gledam, ampak hočem reči, moje življenje ne potrebuje dopusta. Jaz ne rabim počitka od nečesa, ker živim tako življenje. Ne dovolim, da mi je kaljen mir, ne dovolim, da kaos uhaja v mene, vse gledam z distance in ljudi kot take, in sistem, in delovanje, in v bistvu končne korake, ki jih sprejemajo temačneži, da bi zakuhali kaos. Ne? Jaz to iz distance gledam, mene to ne intrigira. Tudi, veste, jaz ne objavljam zdaj bolence, pa maske nositi, pa štala, pa zdaj spet bodo jesensko cepljenje, pa Keta Beovička se znajdla zdaj spet s temi bedarijami. Pravi, da bodo cepiva zdaj boljša, torej že proizvajajo za nekaj. Mislim, če pogledaš mičkam bolj oddaleč, vidiš, da je to vse skriptirano. No, še ta izšla je knjiga Požari na Havajih, in to 2 dni po požaru, torej težko v 2 dneh izdaš knjigo. Tudi Simpsonovi so govorili o katastrofalnem uničenju, zdaj pa ne vemo, so omenili Havaje, vendar slike so točno take, torej drevesa cela, bajte pa so žgane. In torej gre za neko orožje, ki absolutno je nam nepoznano, nekaj novega, no. Prav zelo novo ni, ampak uporaba njega pa je razmeroma nova. Zdaj to nakazuje, da ta tema izgublja svojo moč in seveda Satan bi sabo vzel čim več duš in za sabo pustil čim več škode, če že pač zmagal ni. Tudi Ukrajina je že pri koncu ali končana, le objavljena še ni. Ukrajina je močno popušila, Amerika je umaknila roke od nje, pojavil se pa BlackRock, torej banka vseh bank, ki je rekla, bomo pa mi zdaj build back better, ne? Bomo zgradili boljše nazaj. In kaj boste naredili? Še večje laboratorije, bi jih za izdelavo adrenokroma in biološkega orožja, še kaj bi večje naredili. Mafija od mafije, pač satanizem, ideja je bila njih nas uničiti, ne? In zato, da bi nas uničili, so se posluževali čisto vsega in niso vedeli, da smo mi forever young. Večno mladi. In nismo se rodili 1000 let nazaj, mislim, mogoče tudi pa se poreinkarnirali. Ampak da smo se rodili tukaj in zdaj je poseben namen in pomen in ustvarjamo tisto, kar so naši predniki, o čemer in za kar so prosili, molili in hrepeneli, da se zgodi, da resnica pride na plano. In kdo jo daje na plano? Mediji? Ne, mi smo tisti. Teoretiki zarote, ki so nas z vsemi prsti dol tiščali. Veste, Facebook ni platforma novinarska, ampak kljub vsemu se gre kaj ja, pa kaj ne. No ja, če dalje manj, kar se mene tiče, sploh ne opazim več teh fact-checkerjev. Tudi vi, vidim, ste blokirani za dan ali pa za kakšno urco, nič več tistih dolgih 30-dnevna blokada, a ne, 30 dni. Ni več, nekaj ne funkcionira, pač tako kot je ali pa je bila želja. Skratka, na nas je, da damo od sebe glas, da damo od sebe stoično držo in seveda vibriramo v imenu ljubezni in vibriramo mir, ljubezen, kljub vsemu spoštovanje, ker točno spoštovanje ubije človeka z nespoštovanjem. Točno mir ubije človeka, ki nosi in trosi nemir. Točno ljubezen ubije tistega, ki v sebi nosi sovraštvo, mržnjo, bes, negativo, ki želi nas uničiti z obrekovanjem, z izmišljotinami, z blatenjem, z zmanjševanjem spoštovanja. No, sem slab izraz najdu. Skratka, negativa proba pozitivo zgoltati, ampak ne gre, ker je pozitiva prešla čez negativo.
Kar se mene tiče, jaz sem vam že rekel, da občutim globok mir, ki se odvija med nami. Ne vem, kaj je bilo včeraj, ker sem šel na sprehod in se mi je zdelo, da je ena horda zblojenih ljudi. A veste, tudi Pločnik ni več Pločnik, kar en čez drugega, ovo, ne moreš verjeti. In nekako, da se vrnem na začetek, mi želimo mir in želimo počitek. Otroci rabijo počivati, a ne? In zdaj počitek, to relativen je pojem, kaj je počitek, a ne? Veš, kadar je človek bolan, pa se uleže, pa marsikaj razmišlja. To je med počivanjem je čas in možnost, da po glavi posortiramo stvari, kaj je pomembno in kaj ni pomembno. In tisto, kar ni pomembno, vržemo čez rame. Mnogi od vas še vedno ste v odnosih z narcističnimi osebami, sami sebi lahko rečete, pa ta oseba je blesava, pa smotana, pa sploh jo nimam rad, pa le ko je zatežena, pa skozi mi ovo, pa ono teži. Ampak kar ustrajate, sej mogoče pa bo, sej pa nekaj je, pa dobro, pa imamo avto skup, pa mulce, pa jaz ne vem kaj še vse, pa ja, sej bo. Ne bo. Ne vam povem, da je treba te stvari zaključiti. Če je nekaj res in čutite v sebi, da je začuteno, da ni pristno in uporabno, nimate kaj nucati, ni uporabno. Je treba burn the bridges, je treba zažgati stvari, nekako se odcepiti od tega, kar nas vleče dol. Ker če se ne boste odcepili od tega, kar vas vleče dol, potem boste vlečeni dol. In ne morete leteti kot te ptice, če pa ste vlečeni dol. Ne? Če imaš težko kuglo na nogici, ptičica ne bi letela. Ne? Zavedajte se, da so naši predniki resnično hrepeneli in hlepeli potem, da se pojavi mavrično pleme vseh ras, vseh različnih izobrazb, vseh starosti in vseh religij in vseh pripadnosti oziroma iz vseh držav, iz celega sveta. In ta pesem recimo nakazuje nekaj takega. Vse zberamo in smo se začeli konkretno zberati kot ptice ujate. In plemenski duh se širi iz dneva v dan, vam garantiram, iz mojega aspekta je čutiti vsak dan močnejši. Močnejša pripadnost, da veš, kaj si, ne vem, tabornik 2 leti ali pa kaj tabornik 15 let, ne, ti čutiš, da si del tega ali pa katerega koli društva, smučarsko, ovo, dokler ne spoznaš, koliko je gnilosti, koliko je gnilih ljudi recimo v teh raznih družbah in združčinah in tako, takrat se pač človek umakne in umazani ljudje so zmagali in tako so prevzeli pravzaprav vse možne segmente oblasti in vseh pozicij pomembnih in tako. Vendar piše se jim huda ura in seveda je globalno segrevanje njim, absolutno je vroče. Zdaj, a se bodo lahko oni soočili s sabo, se pravi, prinesli na plano tega otroka nedoraslega izpod mask, velika sramota je to za njih, zaradi tega so oni veliko časa vlagali v izdelavo svojih mask, v govoričenje in besedičenje, kako so za njihovo življenje vse krivi drugi, oni so pa top, in sploh. Seveda maska je seveda lahko vrhunsko lepa, vendar slej ko prej se bodo maske stopile vsem. Zdaj, srčni plemenski jih želimo odstraniti, sploh nočemo niti več uporabljati, ker so bili res bedarija, v bistvu za nas zelo primitivna. In mi smo maske odstranili in pod temi maskami našli nekaj zelo velikega. Ne? Ti primitivci pa ne morejo najti nič velikega, ker tam noter pač nič ni. In za njih je bila ljubezen v bistvu prepovedana. Ne? Oni niso ne marajo ljubezni. Za njih je to, da nekdo ljubi, če ne ljubi njega. Ne? Če ljubiš široko, torej nebo, sonce, travo, psa, konja, ovo, to njim ni všeč. Ljubiti moraš sam njih in vsa čustva njim predajati, vse ostalo pa je breme in ovira. No in oni so strašno prepovedovali ljubezen na vse možne načine
in v ljubezen spada tudi pomoč sočloveku in tudi tukaj je jasno, kako želijo prepovedovati. Želijo prepovedovati stike s svojci, želijo prepovedovati vse srčne stike in povezave. In to lahko gledamo, vendar nam je jasno, da je to tako primitivno postaja, da nima nobene možnosti, da jim karkoli uspe še iz tega naslova. Ker ko enkrat ti te stvari spregledaš, ne moreš več zaprti oči pa reči, ok, pa naj bo, vse je kar v redu. Da, masko gor pa je mir, še cepet se grem pa bo. Ne kupaš tega nikrat više v životu in te ne briga več, ali ti bodo prišli cepet, mislim, ne bojo. Ali bi te prišli cepet ali ne, only over my dead body, samo prek mojega trupla. Ne bo šlo, v živo ne bo šlo. In to smo dokazali, ker če ne bi bilo nas, ki ne ubogamo vsak ukaz, bi bilo že kaj že, se že sam sebi ciklam. Ampak ja, mi evolucijsko napredujemo in ustvarjamo neke vrste revolucijo, evaluation, drugačno vrednotenje. Zdaj je bil vreden tisti, ki je imel velik avto, moč, vpliv ali pa čin, zdaj pa te stvari ne bodo več pomembne, že zdaj niso, za prave prebujene ljudi nikoli niso bile pomembne, kajti duhovni svet je tisto, kar je bogatstvo, tisti, ki je samo od denarja bogat, je pravzaprav reven. Reven v duhu je zelo slabo. Torej bogatstvo imeti v sebi, to bogatstvo prebuditi in s tem bogatstvom živeti, to bogatstvo deliti, ker to so naši darovi, ki jih moramo dajati od sebe, obvezno. In z njimi smo se rodili z namenom, da te darove dajemo in se v ljubezni nikoli ne sprašujemo o tem, koliko je pa to vredno, koliko pa to košta. Človek iz srca da iz srca, ne sprašuje se, kaj, kdaj bo nazaj dobil, ali bo sploh od te osebe dobil nazaj. Ni bistveno, ker zaupam univerzumu in univerzum dobro z dobrim plača, brez dileme. Nekak narcizem je pa vse tisto, kaj je od sebe dal, vedno študiral, koliko bo dobil iz tega nazaj iz kupička, oziroma jaz sem ti nekaj dal, zdaj pa ti moraš mene pa poslušati, ker sem ti nekaj dal. To je bila ta primitivna narcistična fora in ko jo je enkrat nekaj se faclam, ko jo enkrat spoznaš, ne padaš več na te, bom rekel, darila. Pa nas je... Mislim, ne vzameš vsake stvari v roke od vsakega osebka, ok? Zelo lepo pa je, ko prejmeš stvari od pravih ljudi, ker veš, da niso vezane na neka vračila, da so to kot neki dolgovi. Toliko časa jaz blebečem, da sem vam, če ne bomo šli na slideshow, ne bo nič. Zdaj, v tem času se ne borimo samo s psihopatsko elito. No, bojujemo se z narcisi, piše tlele brain dead sheep, se pravi možgansko mrtvimi ovcami. Je neke vrste plezanje na ukreber, kajti ta elita je oborožila ljudi, da so drug proti drugemu. Tako je elita zrihtala, torej mi imamo dva sovražnika, elito in pa ovce, ki so brain dead, torej programirane do amena in se obnašajo narcistično in delujejo proti zdravemu umu z vsemi možnimi besedičenji. Ampak oni so z besedičenjem nas osrali, mi bomo pa tudi z besedami resnice njih lepo počasi utišali, a ne? Vse že delamo dobro v tej smeri, nam že gre ful dobro, tako da veste. Super nam gre, the best. Čak, jaz sem skoraj nekaj narobe pritisnil, moram tlele pikant. Črsk. Na Mauiju požari, a ne? Zdaj, mi smo rekli, vse treba pogledati iz večjih kotov. Ali je to orožje uporabljeno strani belih ali temnih. Na tem otoku so domorodci zavrnili prodajo zemlje elitam. Zdaj, del otoka, ki je bil pretežno poškodovan v požarih, je bil tik ob luksuznih vilah.
Mnogi od teh lokalnih prebivalcev so prisiljeni prodati svojo zemljo, mnogi pa so bili v požaru tragično poškodovani. No in lastnica parcele, bogate parcele in vile na otoku je Oprah Winfrey. Jeff Bezos, to je od Alibabe, ali od AliExpressa, ali od Amazona, Jeff Bezos, šef. Lady Gaga, Bill Gates, Morgan Freeman, Will Smith in Julia Roberts, vsi ti so bili lastniki parcel na Havajih. Zdaj, jasno je, da teh ljudi več ni. Te vile niso več v uporabi, ker vseh teh naštetih ljudi več niso že na mrzlem in to ne zdaj 2 meseca, ampak že konkretno 2 leti in čez. O tem je bilo mnogo intelov, torej podatkov iz Q-jeve zasedbe oziroma iz strani White Hatov. Mnogo je bilo informacij v tem času. Skratka, tudi na Havajih je potrebno pogledati, če ni slučajno to delo belih, da poeliminirajo stvari, ki so za poeliminirati. Roke v ogenj tudi tokrat tu ne dam kot nikjer, ker ne moreš dati, v poplavi informacij ne moreš dati roke v ogenj, je pa prav, da zastopimo, da je government, torej država, rekla, ne boste pomagali ljudje, mi bomo to blokirali. Evo, in to je tista, kar smo prej rekli, če naš glas ne bi nosil nobene moči v sebi, potem nas ne bi probali tako močno utišati oziroma porabiti toliko denarja in besed, da so nas utišali. Pa nas niso. Do konca že ne. Ja, tako so zavzeti s tem, da bi nas uničili, da so pogruntali, da je naš boj za preživetje njim kot napad, kada jih napadamo. A zastopaš, tako so obsedeni s tem, da bi nas frderbali, da nas obsojajo, da smo mi napadalni zaradi tega, ker se branimo. Se zastopimo s kakšnimi brain dead sheeple, se ukvarjamo, torej mrtvo-možganskimi ovcami. Pa še smejejo se zraven, Dajte razumeti, da gre za spiritualno vojno, vojno zavesti. To je za temni okultizem, kjer se da videti uroke, videti simbole vseh teh ritualističnih eventov, dogodkov. To je bil njihov skrivni plan, skrivna agenda. In kontradiktorno je programingu in kontroli uma. To je bilo, vse skupaj je bilo planirano dolgo časa nazaj. To vse skupaj gre daleko globje od vseh virusov in rasizma. Pogledati je treba za 3D zaveso. Povezujte pikice in prosim, in ne uporabljamo njihove taktike deli in vladaj. Zapomnite si, da ste tukaj, da vzdržujete svojo frekvenco visoko, ves čas. Neskončna ljubezen je edina resnica, vse ostalo je samo iluzija. Torej oni želijo, da smo razdeljeni, naredili so sovražnike, torej narcise, ubili njihove možgane, sprogramirali jih in sicer jim niso dali v roke orožja, dovolj je, da so ustvarili agendo, ne naredi vojne, dovolj je, da ustvariš sovraštvo. Najbolj pomembno pri duhovni rasti se ne zgodi med tem, kadar meditirate ali delate jogo. Zgodi se znotraj konflikta, kadar ste zafrustrirani, jezni ali prestrašeni in delate ene in iste stvari in v nekem momentu realizirate in pogruntate, da imate možnost izbere, da stvari naredite drugače.
Jaz sem vam čist živ primer. Mene je odneslo prvič, drugič, tretjič in dost je dost in imam možnost stvari delati drugače. Drugače po svoji lastni vesti, po izvoru ljubezni, iz izvora miru, bom rekel, razširjene zavesti, ki se zgodi, kadar si umiral, kadar si razdefiniral in čez ramo vrgel stvari. Sprejeti je treba situacijo taka, kot je, ljudi take, kot so, vendar jim dati pravo mesto. Dati jim dovolj distance. To je vse, kar rabimo. No, in tale se navezuje tudi na že prej omenjeno, lahko bi se rodil 1000 let nazaj, ampak ne. Bog je rekel ne. Mi bomo tegale ali pa tole pršparali za ta čas, ki se dogaja zdaj. Bog nas je postavil, je v nas postavil nekaj, kar ta čas potrebuje. Mi smo priča, kako že we get to witness and take a part in something that others not have. Tako smo priča in smo pa del nečesa, kar mnogi pred nami, naši predniki, so želeli, da se zgodi. Ne? In verjeli ali ne, cela nebesa, cel univerzum opazuje, kaj počnemo. In dragi moji, sulice po konc, glavo gor, mi smo tisti, ki spreminjamo z našimi besedami, verjeli ali ne, s puškami se ta boj ne bojuje. Ne? Sramota bo prišla ven na račun naših besed in spoznanj. Ko nas bo dovolj, ne morejo več tudi gobcati, ne. In vsake tok nekje nekdo razbije obliko programinga in vidi svetlobo resnice. In od tega momenta dalje njihovo življenje ni nikoli enako. Jaz sem vam spet živ primer, meni se je prebilo, jebiga, kaj ni zdaj? In pol ni več isto, ker ne more biti, ker ne kupaš več dreka. Če si poskusil med, pol ne ješ več dreka, nekako tako, a ne? Tudi veš, kje se med najde. No evo, to pa ta, da je v koronavirus v štabu civilne zaščite, a ne? Z 10 niso, bi človek rekel, ja, nekaj se je zgodilo, da so se z 10. Več pripadnikov ima koronavirus, zdaj ne vem, to pomeni, da dodatke dobijo, ali... Nimam pojma, ali bodo robili rože, nimam pojma. Vaša čustvena inteligenca in intuicija bo... Vaša čustvena inteligenca in intuicija je grožnja za vsakogar, ki ne more izvrševati svoje igre nad vami. Ja? In zastopite, da bolj, ko ste čustveno odprti, glasnejši, ko ste, več je teh nekih sovražnikov, ki bi nas napadli, pa nas ne bojo, nas ne morejo, obrekujejo, delajo kazniva dejanja, smo se zmenili v live, ne? No in se nahajam nekje med tem, da obupam in vidim, koliko vsega še je pred mano. Jaz glih med obupom nisem tam, jaz sem viden, koliko vsega še je, kar moramo in imamo možnost videti, obdelati in razumeti ter doživeti. Verjamem pa, da marsikdo se je znajdel na točki, da bi kar obupal, ampak ne. Njihova želja je bila, da obupamo, da klecnemo, da pademo, zdaj pa rečemo, zdaj pa virus, še enkrat pa jesen nas bodo cepili, gona so tri krasne, jaz se ne grem več, ne. Ne, to se ne sme zgoditi in se ne, bojevnik ne popušča, ne. Bojevnik nikoli ne popusti. To je rekel Carlos Castaneda v svojih knjigah Povesti o moči. Dragi moji, delamo revolucijo, oblast ovira reševanje, mi potrebujemo počitek, ljubezen je bila prepovedana, čeprav je edina, ne čeprav, zaradi tega, ker je edina sila, ki goni vesolje in kreira svet, nad katerim oni nimajo kontrole, in kontrola je tisto, kar so oni imeli najrajš, vse nitke v rokah in kontrola jim pada. To vsak normalen že čuti, vidi, da nimajo kontrole nad konsistenco svojih laži. Zdaj se človek vpraša, zakaj pa tako sovražijo govoriti resnico, pa sej je v bistvu njihova, ne? Ja, zato, ker je bila laž, ne? Valjda.
Dajte zaupati sebi, dajte graditi tisto v sebi, kar vas dela ljudi. Real Human Being je v bistvu se vmes zavrtela pesem Postani pravi heroj, resnično človeško bitje z vsem tem, kaj nam je Bog podaril v zibelko in srce. Bodite prečudovito in krasno, ljubljeni ste in vedite, da ste pomembni. Ajdi, čau!